Državna uredba o odvajanju in čiščenju komunalne odpadne vode praznjenje grezničnih gošč in blat iz malih čistilnih naprav določa kot obvezno gospodarsko javno službo, kot so to danes že vodooskrba, javna kanalizacija, odvoz odpadkov. Novomeška komunala jo uvaja med zadnjimi, razloži prvi mož Gregor Klemenčič. Na komunali so pripravili elaborate za oblikovanje cen, doslej pa so jih potrdili sveti treh občin. Torej Novo mesto, Šmarješke Toplice in Podolenske Toplice, kar pomeni, da začnemo izvajati to storitev kot obvezno gospodarsko javno službo s 1.10. To pomeni, da dobijo občani prve položnice v mesecu novembru. Gre za redni odvoz grezničnih gošč in blat iz malih čistilnih naprav enkrat na 3 leta, kar bo takrat za občane zaston. Do sedaj to poteka tako, da je to storitev dejansko na klic kot tržna dejavnost. To zdaj s tem seveda spreminjamo v obvezno gospodarsko javno službo in tako je. En odvoz na 3 leta, plačuje se vsak mesec. Mi bomo vodili evidence vseh teh objektov, uporabnike predčasno, torej vsaj 14 dni pred odvozom s priporočenim pismom obvestili in se potem dogovorili za konkretno dan odvoza. Za čistilne naprave, ki pravilno delujejo, bo odvoz na 3 leta dovolj, pri greznicah pa ga je treba opraviti večkrat, ostali odvozi bodo plačljivi. Cena storitve na mesec bo odvisna od količine vode, zaračunavali pa jo bodo za objekte, ki so priključeni na javni vodovod, imajo prijavljeno vsaj eno osebo in nimajo priklopa na javno kanalizacijo. To pomeni, da fiksen znesek na položnici omrežnina bo nekaj manj kot 3 evre pri dimenziji vodomera DN20, potem pa je cena 0,39 evra po kubiku porabljene vode. Ob povprečni porabi vode 10 kubičnih metrov to pomeni nekaj več kot 6 evrov na mesec. Sicer pa je trenutno v razpravi osnutek uredbe, ki bo najverjetneje postavil nove roke, dokdaj je treba urediti kanalizacije oziroma odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Doslej sta veljali letnici 2015 in 2017, po novem pa bosta, če bo osnutek postal uredba, 2021 oziroma 2027.